Ideja Golobove vlade o vzpostavitvi azilnih centrov na območjih mejnih prehodov s Hrvaško še vedno buri duhove. Lokalne oblasti so podobno kot v Brežicah zagnale vik in krik, potem ko je vlada brez predhodnega opozorila izdala sklep o spremembi namembnosti mejnega prehoda. Glede, zvedel sem po vsej vlada, kot sem že večkrat omenil, sem bil prvo šokiran, kako so se pač to dopustili, da bi brez soglasja lokalne skupnosti pač sprejeli sklep, da bo ta azilni dom v središču v Dravi oziroma v naši občini. In takrat, ko je prišla to v javnost, seveda so bili klici čez celi dan, čez celi vikend, tako odzivi so zgroženi, vsi zaskrbljeni, kaj da se je dogajalo oziroma kaj se je dogajalo. Središče je že od nekoč znano, da živijo sami zase. Se bojimo tega, da bi to tu dobili. Ne želimo se tega, res ne. Problematike pa ostajajo iste. Težko zagotavljanje varnosti, infrastrukturna neprimernost ter seveda strah pred potencialnim demografskim šokom za lokalno skupnost. Ja, res je, varnost in infrastruktura ni primerna, ker to je na glavni cesti vstopu iz Republike Hrvaško v Republiko Slovenijo. Tu po prostorskem načrtu ni predvideno postavljanje nekih bivalnih kontejnerov oziroma šotorišč, ne vem, v katerem smisli pač oni to mislijo prirediti. Jelovica še dodaja, da bi takšen azilni dom predstavljal oviro za nadaljni gospodarski, socialni in ekonomski razvoj občine. V meru, da se to zgodi in upam, da se ne bo zgodilo, to območje ostane degradirano. To pomeni, cena zemljišč pada, vse gre navzdol, občina pa se trudi, da bi vrat, ki imamo večinoma starejšo prebivalstvo, da bi jih privabljali ljudi, da bi prišli k nam, pripravljamo industrijsko cono, kjer bi naprili recimo nove delovna mesta, omogočili bi jim tudi kakšno gradnjo individualnih hiš ali skupnih hiš. Če bi azilni dom bil tu v središču, se nam te karte vse podrejo in ne vemo, kako bomo, vendar prestrašeni pa smo vsi, ne. Kako pa občani vidijo te vladne načrte o naselitvi nekaj 100 azilantov okoli 1000 glavo skupnost? Zelo strah, ker že smo tak navajeni, da včasih gredo ti tujci čez na črno. Tu so znali čez priti čez te gozdove z Hrvaškega in smo jih imeli včasih v jutro kar zadej za hišo, pa kup nekih, kaj jaz vem, odvrženih oblačil in vsega nemogočega. Župan pa je ob tem še izpostavil, da strani državnih oblasti še vedno niso prejeli odgovorov na podlagi katerih strokovnih ocen so se odločili za ta ukrep. Zato je bila sklicana skupna izredna seja občin Ormož, Sveti Tomaž in Središče ob Dravi, ki bi bile neposredno deležne vpliva tega azilnega centra. Pred prostori, kjer je potekala seja, pa je bil organiziran tudi protestni shod krajanov proti vzpostavitvi centra. Ja, katastrofa od tote vlade, kaj nam pošiljajo sem, ne? To ne more biti v takem malem kraju toliko ljudi, to je zdravje v pameti oskregano, ne? Na seji je bil prisoten tudi lokalni predstavnik v državnem zboru, poslanec Andrej Kosi. Dejansko gre za dokaj miren kraj, podeželsko območje, kjer ljudje veliko časa preživijo z obdelovanjem svoje zemlje v naravi, se prosto gibajo, občina Središče tudi varnostno zelo vredo občina, zelo malo je kaznivi dejanj in seveda številni migranti, ki bodo potem tu se gibali po tej področji, bodo znemirili ljudi, seveda tudi varnostno tveganje, kar se kaže tudi v praksi v Ljubljani, ker je kar veliko število povzročitali kaznivi dejanj dejansko ljudi iz tretjih držav. Kos je kasneje na seji še enkrat izpostavil, da dvomi v zmožnost zagotavljanja varnosti strani policije in varnostnih služb. Primeri v Ljubljani namreč kažejo porast kaznivih dejanj. Podatki govorijo, da je varnostna situacija v Ljubljani zelo pereča. Tudi v medijih smo lahko večkrat slišali, da se ženske bojijo po noči hoditi po mestu in dejansko si občani in občanke tu v središču tega ne zaslužijo. A državne oblasti zagotavljajo, da bo varnost garantirana. Za varnost v azilnih domovih skrbi varnostna služba, širše pa policija. In z reguliranimi pristopi preukrepimo red in varnost. A varnostne službe so načeloma konkretno preštevilčene, saj razmerje pogosto en varnostnik na več 10 azilantov, kar omogoča redne pobege iz azilnih domov. Sklep vlade pa je tudi lokacijsko nerazumen, glede na to, da PU Maribor spada med uprave z najmanjšim številom zaznanih ilegalnih prehodov. To se pravi, večino teh migrantov, ki bo prišla po drugih mejah, ki bo se lepo prepeljale, transportirale v središče in s tem boste botrovali, da se bo
še več problematike na našem območju zgodilo. Vrbnjak je udaril še po vladni aroganci in ignoranci do lastnih državljanov. Koliko ljudi se zbira? Poglejte trdnost občinskih svetov. Poglejte trdnost tudi ostalih ljudi. Vse se zanemarja. Jaz ne vem, na kak način, na kako pot se spušča ta naša preljuba Slovenija. Zanemarjanje njihovih strahov in pomislekov so občani zaupali tudi poslancu Branku Grimsu, ki je svojim obiskom želel krajanom izkazati svojo podporo. Ljudje samo zahtevajo spoštovanje zakona, ker bi moralo biti v pravni državi samoumevno. Niso bili ljudje do zdaj tako dobro pripravljeni kot tukaj. Praktično pred vsako hišo stoji napis, nočemo azilnega doma, ne sprejemamo ilegalnih migracij, to se pravi sporočilo, ki prihaja tukaj jasno. Ljudje želijo varnost, ljudje želijo spoštovanje zakonitosti, želijo vlado, ki bo ljudem prisluhnila. Čemur je še dodal, da to očitno ne bo ta vlada, bo pa sigurno naslednja. Glede na vse povedano, tudi ni čudno, da so občinski svetniki soglasno nasprotovali vladnemu sklepu in vlado pozvali k njegovemu preklicu, kar pa bodo podkrepili tudi s peticijo.